Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Domžalah, kjer se bo kmalo začela tekma 8. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V športnem parku ob Kamniški Bistrici se bodo pomerili nogometaši Radomelj, ki bodo v narekovajih rečeno gostili Domžalčane. Ti bodo pod taktirko Dušana Kosiča lovili prvo zmago. Dobra žoga za Nina Kukovca, ki se znašel v priložnosti. Toda zgrešil je Nino Kukovec. V tej sezoni je Žiga Repas nekako dobil dirigentsko palico pri Domžalah. Krolo. Hrvat se zdaj znašel zelo visoko. Krolo pregrava. Krolo do strela! In nogometaši Radomelj vodijo. 19. minuta srečanja. Ivan Krolo do svojega prvenca med elito. Imel je tudi nekaj sreče, da je žoga čudno spremenila smer. To je zmedlo Tratnika in na 16. zaporedni tekmi je kapitulirala obramba Domžal. Nogometaši Radomelj pa so prišli do zadetka na 4. zaporedni tekmi. Na to tudi Uroš Korun na mestu, Benjamin Markuš pa lepo za Topaloviča. Šturam, levo ga spremlja Džapo. Daniel Šturam in Topalovič, krasen obrat Luke Topaloviča, kakšna poteza, golaso! Luka Topalovič, globok priklon! Sijajno, fantastično, magično, kakšen gol Luke Topaloviča! Poigral se s svojim čuvajom na topa Bašu, zategnil zanko okoli vratu. In prišel do prekrasnega gola, 1-1 je ob Kamniški Bistrici. Poglejte tole potezo. Topalovič bo moral biti previden, skoraj da bi spotaknil Šošiča, pa je seveda 17-letnik že na kartonu. Krolo, Marković v kazenski prostor, priložnost za Radom je 2-1. 2-1 v 33. minuti, Dak Rus je svoj prvenec dosegel na debiju. 21-letni Brazilec je pokazal, da bo velika pridobitev začeto Oliverja Bogatinova. S pomočjo vratnice je premagal Tratnika in nogometaši Radomelj znova vodijo. Ampak vidimo, da Krolo tudi... Ko je igral v osrčju zvezdne vrste, zahaja naprej Šošič. Šošič pregrava, sijajne v igri, 1-1, Vokić, Vokić! Gol, laso, 3-1. Dejan Vokić do svojega prvenca v prvi slovenski nogometni ligi. Prepoten bi se zbujal v sredi noči, če ne bi poskrbel za nekaj tako čarobnega. Potem, ko ga je na kovancu za 1 € zavrtel, Luka Topalovič je zdaj tudi sam pokazal veliko mojstrstvo. Šošič je preigraval, potem pa Dejan Vokić, Tratnik se je žoge dotaknil, kar pa ni bilo dovolj za obrambo. Pošilja žogo naprej. Šturam, Daniel, Šturam do strela, priložno za Domžale. V bloku pa Vicko Ševal. Toda... Lahko preobrnejo tekmo, ampak zelo težko bo glede na disciplino. Mlinar je v zadnjih minutah, Topalovič na levo, Repas v kazenski prostor, nekaj težav za Baša. Mislim, da bo sodniški dodatek trajal 4 minute. Džapo, Džapo v kazenski prostor, Kolobarič do strela, ampak žoge ni zadel dobro. Kolobarič je zdaj ukradel žogo nasprotniku na sredini igrišča. Kolobarič lepo do Marasoviča. Marasović baš brani, potem Kolobarič enkrat. Ampak brata Radomelj se še enkrat izkazal in tako Kolobariču preprečil. Oliver Bogatinov, čestitke za zelo pomembno zmago. Prvič ste na domačih tleh prišli do točk. Ste v popolnosti zadovoljni s predstavo svojih fantov? Čestitke fantom, danes je štev rezultat in to je bilo najbolj pomembno, da smo pozitivno tudi končali to tekmo. Mislim, da je še veliko rezervo, predvsem pri igravcih, ki še niso optimalno pripravljeni. Tudi danes je bilo neko težko vreme, če samo omenim Sandija Nuhanoviča, ki je naš igralec, tekaško najbolj pripravljen, ga je danes popolnoma zmanjkalo.
Tako da tu je še nekaj rezerv, fanti niso še optimalno, ala Vokić, ala Krus, ala te fanti, ki so danes tudi začeli. In tudi ta tekma je bila nekje v tem stilu. Ja. Prej polčas zelo odprt, z veliko priložnosti, drugi pa neko umirjanje tempa in igre. Ne zgodi se ravno pogosto, da v enem polčasu kar trije nogometaši ene ekipe pridejo do prvenca med elito. Pri vas se je to zgodilo. Kako pomembno je to za njihovo samozavest? Nisem vedel. Čestitke. Mislim pa, da to potrjuje njihov trud, njihovo delo, njihovo požrtovanost, ki ga kaže skozi treninge. Tako da jaz čestitam na tem detajlu, na tem dosežku in upam, da bojo nadaljevali tudi čim prej z drugim, tretjim in tako naprej. V drugem polčasu se zdi, da Domžalčani niso imeli niti ene resne priložnosti. Verjetno ste tudi sami fantom naročili, naj ne razmišljajo toliko o napadu, pač pa da zaprejo poti do lastnih vrat. Ja, drugi del pa je bil ta, da smo želeli tudi drugi polčas zadeti. V enem momentu smo šli 4-1 v kontranapadu, smo na nek način našli slabo rešitev. Je bilo veliko prostora tudi na drugi strani za še četrti zadetek, ampak enostavno ni bilo toliko razpoloženih fantov že na igrišču in toliko moči, da bi lahko oboje demonstrirali na nekem kvalitetnem nivoju v tej obe fazi igre. Dušan Kosič, doživeli ste zelo težak poraz. Zdelo se v prvem polčasu, da ste imeli veliko težav v obrambi, da je bilo tam veliko lukenj. Kje še vidite razloge za slab rezultat? Ja, kot ste sam rekel, smo preveč prostora puščali Radomljam v protinapadih. Enostavno smo bili daleč stran od igralca. Žoge so se kot po pravilu njim odbijale, tudi ko smo hodili v duele, se je to vse nekako, nismo uspeli teh žog pobrati in seveda posledica so bili 3 goli. Tako da zelo neugoden poraz za nas. Naša podoba danes ni bila taka, kot smo si želeli. Treba to sprejeti. Tudi v drugem polčasu nekako ni bilo pravega navdiha. Ste morda želeli, da bi vaši fanti igrali kako drugače? Ja, preko bokov smo hoteli nek pritisk narediti, ampak smo bili mrtvi danes. Vsi naši igralci, tudi ko smo prebili stran in bi mogli najdeti rešitev, tega nismo naredili, tako da premalo je bilo kvalitetnih rešitev za danes. Zdelo se je, da sta bili gonilni sili vašega moštva nekako Luka Topalovič in pa Žiga Repas. Kako težko je, če imata dirigentsko palico tako mlada nogometaša, kako težko se je zanašati na neizkušena igralca? Ja, ta dva omenjena niti nista problem, sta dala tisto, kar od njih... Se pravam, da sta bili gonilni sili. Tako. Ekipa je zelo mlada, verjetno najmlajša v ligi. Neke stvari, ki jih hočemo sprejeti, zdaj nekako konzumiramo. Način, ki sem si ga zamislil, ni enostaven. Potrebuje dobro fizično pripravljenost in v momentu, ko nismo natančni v tem, kaj se zmenimo, govorimo o zadnjem pasu, o celo vrsto zadev smo imeli danes, kjer bi z kančkom večje natančnosti verjetno se danes tudi veselili. Tako da nam to manjka, tudi na prejšnjih tehnah nam je to manjkalo, tako da bomo probali to prvo prespati, da vidimo kaj bo noč prinesla, potem pa biti bolj natančni v tem, kar delamo. Ker ste imeli daljši pogovor, nam lahko zaupate, o čem je tekla beseda? Fantje so sami ostali v krogu. Nisem jih jaz zbral in to mi daje upanje, da bomo še našli rešitev. Seveda se noben od nas dobro ne počuti, nismo v dobrem stanju, stvari nam ne grejo na roko, treba bo prespati, pa se zmeniti, ni pa vse slabo, tako kot sem rekel, in s kančkom večje natančnosti bomo verjetno tudi bolj uspešni. Naslednji teden vas čaka tekma z Aluminijem. Lahko pričakujemo, da se bo kdo od poškodovanih nogometašev že vrnil za to tekmo? Ja, bomo videli čez ta teden, kaj bo. Petek je že nova tekma, tako da se bomo prešteli, bomo videli. Danes upam, da čeprav smo bili težki, to me malo, tudi zadnjih 20 minut, je pa res, da po takem soncu je težko biti agilen, gibljiv, tako da ja, se bomo prešteli, pa bomo videli, kaj bo s poškodovanim igralci. Dejan Vokić, čestitke za zelo pomembno zmago, potem, ko vas je Topalovič lepo priigral in dosegel gol, vam je verjetno zelo odleglo, ko ste tudi sami dosegli golaso. Ja, hvala, najprej hvala za čestitke.
Ja, res je, mislim, ne da mi je odleglo, lahko bi dal gol tudi kdorkoli drug. Najbolj pomembne so tri točke, pa da smo takoj dal še en gol za 2-1, pa da smo pol 2-1 pa 3-1, tako da je bilo pol lažje bilo igrati. Na začetku sezone ste nekako priznali, da še niste optimalno pripravljeni. Kako ste se na igrišču počutili danes? Pa tudi lahko rečem, da še nisem optimalen. To se je videl tudi danes. Tudi danes sem se pogovarjal s trenerjem, že med polčasom, pa sem povedal, koliko še lahko. Vroče je, težke tekme so te ob treh, tako da čutim, da sploh še imam veliko žogo, če sem veliko v igri, čutim, da me pol malo zmanjka, ampak mi je prav tako, prav mi bo prišlo iz tekme v tekmo, da se bom boljš počutil, pa da bom lahko skozi boljši igral. Luka Topalovič, čestitke za res prekrasen, čaroben gol. Verjetno zaradi tega tudi poraza ne boš ohranil tako slabem spominu. Ja, na treningu poskušam zelo veliko zastreli. Danes se je to uresničilo in uspel mi je izjemen zadetek, ampak rezultatsko smo seveda nezadovoljni. Kaj pa je po tvojem mnenju zmanjkalo za boljši rezultat? Ja, mislim, da tudi druge stvari nam ne grejo na roko. Praktično v prvem polčasu vsak njihov strel je bil nevaren, trije šuti, trije goli, ampak mislim, da moramo zdaj strniti glave in skupaj naprej.